Voditelja nove sezone šova Slovenija Ma Talent, Sašo Stare in Domen Valič, sta priznala, da sta par. Voditeljski. Ja. Zakaj zdaj le stojite tukaj v studiu na anteni z zavezanimi očmi? Pojma nimava. Ja. Zdaj smo prebrali. Ja. Povej, kaj ima zdaj le oblečeno tvoj partner, sovoditelj. Domen ima ene sivkasto proti plavi kavbojke, ki so imajo tako malo kakšne, ene par, so malo scufane, ne? Thanks. Ja, samo, ja. Ampak so načrtno, načrtno. Pasma, zato ka pač... Pokaž. Rab neke demokrače gor drži. Ja, ima pas. Temno, črno, verjetno majco ali ja. Nek... To pa bo če se en bel kukar bel, ja. Ja, pa na te majce se temu reče. Srajca, pač, ker on res bolj ne mora srajca. Jaz res ne mora srajca. Pa čevle ima valjda, zato ga nisva bolj srajca. Kakšne barve? Sive. Ne. Črne. Ne, rdeče. Bordo rdeče. Sorry. Ja. Rdeče. Jaz sem moški, ne vem, kjer točno rdeče je to. Domen, zdaj pa ti povej. No, zdaj pa ti imaš svoje partnerje. Ja. Saša ima kavbojke, eno barvo imam. Temno modre, tako ja. Klasične. Ja. Potem ima pas zagotovo tudi. Absolutno. Črno mikico. Prav, klasična majica. Ja. Malo bolj slim je kot moje druge črne majice. Slim. A kaj trenirom? Ti majice se reče slim Saša fit. Ta či svoja huda očala ima, ki ima malo tako modrega okvirja, ki vse punce reče, Saša, kako ne vem, ker ima trak čez zavezen. Ja, ja, rekel, da bom dolgo. Da ne omenimo, mislim, današnjega izbora tega šala s pikcami, ki je pa fenomena. Zato sem pa jaz poskrbela, hvala. Moja pa je, hvala, točno bila. Bravo, Domen. Ja, to je to, Domen. Po navadke desce vprašaš, kaj ima tvoj partner, partnerka, ne, oblečeno. Pojma nima res desce. Res pojma nima. Pojma nima. Večinom. Ta prav desce ne ve nič. To je res, ja. Tako da, nič. Tako da vidite, pa kar dobro veste druga za drugo. Prav, fanta. Ne samo za sebe, za vse vas vejo, tudi pa ima to.